Iz Avstrije pa na jugovzhodno obalo Kitajske, ki jo je včeraj zajel tajfun Vujtip. Potopil je 5 ladij, več kot 70 ribičev pogrešajo. Tajfun nastane nad morjem, ki je zelo toplo. Topli zrak se hitro dviguje in se ob stiku s hladnim, ki ga potisne na stran, začne vrteti. Iz toplega zraka začne izparevati topla voda, ki se spremeni v oblake in dež. Po napovedih vremenoslovcev bo tajfun danes dosegel Vietnam, zato so oblasti na varno preselile več kot 140 tisoč ljudi.